Dober dan vsem, vsem notranjim, predvsem pa nekaj zunanjim obiskovalcem. Lep pozdrav tudi vsem potencialnim obiskovalcem preko spleta. Začenjamo za serijo predavanj, s katero obeležujemo mednarodni dan Evropske noči raziskovalcev in pa dneva odprtih urad Geološkega zavoda Slovenije. Z nami so štirje cenjeni predavatelji in predavateljice. Prva pa bo spregovorila dr. Nina Mali o mikroplastiki, njenih vplivih na okolje in na naše zdravje. Okay, lepo pozdravljeni, sem Nina Mali, prihajam z oddelka za hidrogeologijo, na katerem se ukvarjamo glavno s podzemnimi vodami. Današnje predavanje v bistvu bo namenjeno bolj temu, da se spoznamo s temo mikroplastike tudi in kaj počnemo na Geološkem zavodu v zvezi z mikroplastiko. Hvala lepa. Beseda mikroplastika zadnji čas zelo prihaja v naš besednjak, vedno več. Seveda mikroplastika je vedno več tudi v okolju, vedno več se z njo ukvarjamo in če pogledamo, je mikroplastika povsod okoli nas. Mikroplastika je prepoznana kot novodobno onesnaževalo. Novodobna onesnaževala so tista, ki jih je človek sam sintetiziral in jih nekako poslal v okolje. Kar se tiče se pravi, mikroplastika, plastika sama po sebi, proizvodnja plastike v svetu skokovito narašča. V zadnjih, rečemo, dekadi je narasla za več kot 10% in prognoze so enormne. To se pravi, v letu 2021 smo že proizvedli 390 milijonov ton mikroplastike, plastike, pardon. 9% od plastike, proizvedene plastike se reciklira, 12% se nekako zažge, vse ostalo se odloži v okolje. Se pravi, okrog 80% plastike nekako pride v okolje taki in drugačni obliki. In z temo plastike, mikroplastike, seveda se zanima tudi naše zanimanje za raziskave in tukaj vidimo diagram, v katerem je razvidno, kako skokovito naraščajo tudi raziskave na temo mikroplastike. Raziskave so se začele na morju, prešle so na površinske vode, na površinske sisteme. Ukvarjajo se raziskovalci že tudi v sedimentu, tleh in pa tudi v podzemni vodi. Zakaj je mikroplastika v okolju sploh nevarna? V bistvu mikroplastika vpliva na celoten ekosistem ali pa na celoten ekosistem in vpliva tako fizikalno, kemijsko ali pa biološko. Že pri fizikalnem delu, recimo, če mikroplastiko pojejo živali, s tem vstopajo v prehranjevalno verigo, zaužijamo tudi ljudje in v bistvu te poti so še dokaj neznane. Z kemijskega vidika je to, da lahko mikroplastika v okolju tudi sprošča določene spojine, organske spojine, ki so bile dodane v plastiko za povečanje njene kvalitete, mehčalcev ali kaj podobnega. Na drugi strani pa se na mikroplastiko lahko tudi popajo, rečemo temu, te organski delci ali pa tudi kovine. To se pravi, procesi v kemijskem delu grejo v obe smeri. Zelo pomembna je mikroplastika za mikroorganizme oziroma za družbe, ki se združujejo lahko in na njih lahko so tudi mikroorganizmi, ki so patogeni.
Predvsem je zelo veliko različnih združb, ki se nekako lepijo na mikroplastiko. Vse to so pač vprašanja, s katerimi se danes znanost ukvarja. Zdaj, kaj je mikroplastika? Mikroplastika so v bistvu te mali delčki, manjši kot 5 mm, različnih oblik, barv in pa različnih snovi. Delčki, ki so manjši od 1 mikrona, imenujemo nanoplastika. Imamo primarno mikroplastiko in sekundarno mikroplastiko, delimo jo na to, glede na to, kako vstopa v okolje. Zdaj, primarna mikroplastika je tista, ki je že proizvedena v tej velikosti, tako recimo abrazivi v kozmetiki, se pravi delčki, ki so manjši 5 mm in vstopajo v okolje. Sekundarna pa je tista, ki je že podvržena nekim vplivom okolja, ultravioletnim žarkom in razpada, in ta del se imenuje sekundarna mikroplastika. Glavne oblike, ki jih določamo, so fragmenti, vlakna, peleti, granule in pa pene. Tukaj je nekaj slik teh mikroplastike. Določamo jim pa tudi različne, to se pravi, določamo jim vrsto spojine, iz katere je ta material narejen. Zdaj, mikroplastika kroži v okolju. Večinoma 70-80% izvora je kopenski vir. To se pravi, vse največji, predvidevamo, da največji vir so čistilne naprave. Samo v svetu je 40% odpadne vode neprečiščene, v Sloveniji manj kot 30% in vse to gre nekako v kroženje v okolje. Mikroplastika, vir mikroplastike so tudi, je tudi kmetijstvo, vemo, kaj vse ostaja na poljih. Izpiranje iz cestišč, industrijski izpusti, neurejeni izpusti in pa ostaja še vprašanje, kakšna je atmosferska dispozicija. Vemo, da mikroplastika zelo intenzivno potuje v zraku, v atmosferi. In pa morski viri mikroplastike, se pravi tudi promet v morju, je na morju je kar, to, mislim, kar pomemben vir mikroplastike v morju. Mikroplastika v geosferi v bistvu kroži, kroži ves čas, ne? Se pravi v zraku prehaja v atmosfero, s padavinam pade na tla, potem gre v tla v vodonosnike, lahko se zopet izpira v površinske vode, izpareva z vodo in potem se ta krog zaključi. Tako da mikroplastika v okolju kroži. Z mikroplastiko, tako kot smo videli, se v bistvu znanost ukvarja zadnjih 10-15 let, so pa še zelo odprta vprašanja. Prišli smo od detekcije, zdaj najbolj take odprta vprašanja so razvoj standardnih metod. Vemo, da določitev, kontaminacija, kako rokovati z vzorci, kako preprečati kontaminacijo, to so vprašanja, ki so danes zelo aktualna, priprava vzorcev. Razvoj standardnih metod, kako so popisane, trenutno so priporočila, nekih takih standardov še ni. Vedno več je teh študij v zraku, tleh in v podzemni vodi. Kako mikroplastika kroži, kakšen je transport, kateri so tisti delci, ki prenašajo oziroma katere delce mikroplastika prenaša, to je veliko vprašanje. To so še polja, ki so popolnoma neraziskana. Potrebno je tudi boljše razumevanje izvora in v bistvu bi potrebovali več podatkov o kroženju mikroplastike v geosferi. Predvsej se raziskovalci ukvarjajo z razumevanjem toksičnih učinkov mikroplastike in pa kako boljše rabi, boljše razumevanje splošne izpostavljenosti mikroplastike v okolju. Zdaj, raziskave mikroplastike na Geološkem zavodu, mi se že kar nekaj let trudimo to temo
predstaviti oziroma delati na njej, vendar tega ne počnemo sami. Povezali smo se z raziskovalci, ki imajo več izkušenj od nas oziroma ravno tako poskušajo odpirati nova polja. Glavna povezava je z Inštitutom za vode Republike Slovenije, kjer imajo velike izkušnje z monitoringom na morju in na površinskih vodah, tudi dosedanja analitika je bila pri njih opravljena, in pa sodelujemo tudi z Inštitutom Jožef Stefan. Tole je naš prvi vzorc mikroplastike pred 7 leti, recimo 6. Takrat smo vzeli en vzorc vode, ki ni bil kontroliran še v smislu kontaminacije in tega. Mi smo si sam želeli, ali je v podzemni vodi mikroplastika. In smo bili zelo veseli, ker smo ta delček našli. Naslednjo raziskavo smo delali v bistvu novodobna organska onesnaževala v Dolenjskem krasu in istočasno smo odzeli 11 vzorcev mikroplastike. To je bilo odzeto še nekontrolirano v smislu kontaminacije in na 5 mestih smo našli delčke mikroplastike. In ker smo ugotovili, da dejansko je največji problem kontaminacija, ugotoviti, kakšne delčke najdemo, smo začeli z razvojem vzorčevalnega sistema za podzemno vodo, ki je zaprt, je iz jeklen, prav rostfraj, in se trudimo, da med odzemom vzorca pa do filtra ni možnosti kontaminacije. Seveda se poslužujemo pri vzorčevanju vseh navodil za kontrolo kakovosti odzema in se trudimo, da imamo postopke, ki nam čim bolj eliminirajo možnost kontaminacije. Zadnja raziskava je bila v letošnjem letu. Vzorčili smo 8 aluvialnih vrtin v aluvialnih vodonosnikov in 5 kraških izvirov. Delali smo že z novim sistemom, kar pomeni, da smo na vsak vzorc pretočili kubik vode, pomeni 3 paralele, 3 kubike na vzorc in pa filtrirali istočasno na 100 oziroma 10 mikronov. Oprema, s katero delamo, v bistvu to je oprema na Inštitutu za vode in pa naša oprema delamo tudi na elektronskem mikroskopu EDS, na katerem ugotavljajo morfologijo mikroplastike. Zdaj rezultati. Se upravičujem. Sem ga izklopila? Tukaj je samo nekaj lepih fotografij mikroplastike. To je narejeno na stereo mikroskopu. Postopek določitve je tak, da ga prvo določimo na oko, rečemo temu z mikroskopom, na kar se naredi še spektrometrija na način, da pač določimo, z kakšnega materijala je ta delček. To so primeri. Tole so pa slikce zadnjih raziskav. Na desni strani, na levi vaši, so slike iz mikroskopa, na desni pa EDS-a, kjer smo ugotavljali morfologijo teh delcev. Raziskava še poteka. V nadaljevanju mislimo razširiti naše delovanje iz podzemne vode tudi na tla in sedimente in zrak, tako da bomo nadaljevali z raziskavami, predvsem je pa to eno široko polje, ki nas še čaka in je prihodnost raziskav zagotovljena. Hvala vam. Mila, hvala strani. Moja današnje predavanje ima naslov Prah več kot zgolj nadloga. V predavanju bom najprej... Predstavljam vam, kaj sploh je prah.
Potem, kateri so njegovi viri in dinamika prahu v okolju, potem, zakaj geologi sploh preučujemo prah, katere so vrste prahu, kakšne analize ponavadi mi delamo na prahovih, potem nekaj primerov rezultatov naših raziskav. To sem povedal, to je vsebina. Torej, kaj sploh je prah? Verjamem, da vsi veste, kaj je prah, saj smo nekako vsakodnevno v stiku z njim in predstavlja precejšno nadlogo. Nekako bi ga pa lahko definirali kot skupek majhnih trdnih delcev, ki se razlikujejo v več lastnostih. Zdaj, prva lastnost, o katerih se razlikujejo ti delci, je velikost. Delci prahu so lahko veliki v nekaj nanometrov, do več 10 ali 100 mikrometrov. Potem razlikuje, da se lahko v mineralni sestavi, elementni oziroma kemični sestavi, pogosto vsebujejo tudi potencijalno strupene elemente, kot so na primer svinec, arzen, antimon in ostali. Vsebuje različne organske spojine, tudi mikroplastiko. Potem delci se razlikujejo po obliki, lahko so oglati, igličasti, kroglasti in še vse druge oblike, ki si jih lahko zamislimo. Razlikujejo pa se tudi v izvoru in ta izvor v bistvu precej vpliva tudi na vse te prej naštete lastnosti. Prah lahko izvira iz geogenih in antropogenih virov. Med geogenimi oziroma naravnimi viri so najpogostejši vulkanski izbruhi, potem prepirevanje in erozija kamnin ter tal. Gozdni požari, različni biogeni delci, kot so pelod, semena in podobno. Potem zlasti v urbaniziranih področjih pa so pomembni viri prahu, antropogeni viri. Tukaj so predvsem industrija, promet, promet tako zaradi izgorevanja goriv, kot zaradi uporabe mehanskih delov, potem izgorevanja fosilnih goriv, gradbeništvo, tudi kmetijstvo. Ti delci so potem izpuščeni v ozračje, kjer so podvrženi lahko različnim fizikalno-kemičnim procesom in spremembam. Lahko potem potuje na daljše ali krajše razdalje, lahko potuje samo kakšen centimeter od vira ali več tisoč kilometrov, kot je na primer puščavski prah oziroma puščavski pesek, ki potuje preko celin. Potem s časoma se ti delci oziroma ta prah iz ozračja z mokrim ali suhim usedanjem sedimentira v različna naravna ali antropogena okolja, potem v primernih pogojih vremenskih se lahko tudi res suspendira nazaj v ozračje. In s tem, ko se odloži, v bistvu dobimo več vrst prahu, katero bom v nadaljevanju na kratko opisal. Pomemben vidik pa je tudi to, da prah lahko v primeru vdihovanja ali zaužitja predstavlja določeno tveganje za zdravje ljudi. Zdaj, zakaj geologi sploh preučujemo prah? S tem vprašanjem, da sem se ga postavil, pa sem se skoraj malo zapletil, zakaj to sploh delamo, ampak. Zdaj, v okviru geokemije okolja, ki je v bistvu ena izmed dveh geologije, preučujemo kemično sestavo Zemlje, celega planeta in kemične procese, ki potekajo znotraj Zemlje in na površini Zemlje, ter tudi na drugih planetih. Torej, nakratko bi lahko rekli, da v bistvu preučujemo geokemično kroženje elementov na našem planetu. Na to geokemično kroženje elementov ima v zadnjem obdobju zelo močan vpliv antropogena aktivnost. Naprimer, količina živega srebra, ki kroži med oceani, kopnim in zrakom, je zaradi antropogenega vnosa za 3 do 5-krat večja, kot je bila v preteklosti samo iz naravnih virov. Torej, ja, preučevanje prahu nam da neko pogled v geokemično kroženje elementov v našem okolju, potem lahko z njim preučujemo antropogene vplive na okolje, identificiramo vire trdnih delcev, preučujemo območje razširjanja oziroma naredimo modele razširjanja onesnaževanja. Na mikroravni pa dobimo v bistvu pogled v stanje našega bivanjskega okolja, tako čisto mikro naših stanovanj, kot širše mesta ali še širše. Torej, posredno pa lahko tudi prepoznavamo morebitne tveganja za zdravje ljudi.
Ja, kot sem že omenil, imamo več vrst prahu. V nadaljevanju bom predstavil tri, katere najpogosteje vključujemo v raziskave na Geološkem zavodu. In vsak od teh prahov ima malenkost različne lastnosti. Prvi je cestni prah, to je prah oziroma trdodelci, ki se odlagajo na zunanjih asfaltiranih betonskih površinah in se zadržuje v različnih porah in razpokah. Gre za mešanico naravnih in antropogenih delcev. Tukaj je tudi zelo pomemben vir promet, kot sem že prej omenil, tako iz izgorevanja goriv, kot iz obrabe pneumatik, zavor in katalizatorjev in drugih mehanskih delov. Zelo je njegovo odlaganje in zadrževanje odvisno od vremenskih pogojev in od lastnosti površine. Kot sem rekel, moramo imeti pore, v katerih se prah lahko zadržuje. Torej, cestni prah nam nekako odraža stanje v okolju v relativno kratkem obdobju, od nekaj dni, mesecev, do nekaj mesecev ponavadi. Podstrešni prah je naslednji tip prahu, za katerega pa velja malo drugače kot za cestni prah. To je prah, ki se kopiči na neposeljenih podstrešjih skozi daljše časovno obdobje in nam torej omogoča pogled v stanje ozračja oziroma okolja v preteklosti. Je nek tak arhiv okoljskih podatkov. Tukaj so viri predvsem izven zgrad, ponovno tako naravni in antropogeni. Je pa bolj stabilen material, ker ni pod neposrednjim vplivom vremenskih dejavnikov, niti pod vplivom stanovalcev v teh zgradbah. Vzorčimo ga pa takole iz skrtačenjem iz takih lesenih konstrukcijskih elementov na podstrešjih. Tretji tip prahu, ki ga preučujemo, je pa stanovanjski prah. To je pa prah, ki se odlaga na površine znotraj stanovanj, torej v naših bivanjskih delih zgrad. Tukaj pa prevladujejo notranji viri, določen doprinos je tudi od zunanjih, ampak predvsem notranji. Njegova sestava je odvisna predvsem od lastnosti stanovanj in od navad stanovalcev. Nekateri viri so na primer kuhanje, kajenje, potem propadanje zidnih barov. V tem prahu je tudi velik delež organske snovi, kateremu predvsem prispevajo naši delci kože, prhljaji, lasje. Ozorčimo pa ta prah tako, da zbiramo polne vrečke iz sesalca. In hkrati sodelujoči izpolnijo še vprašalnik o lastnostih stanovanj in navadah stanovalcev, s katerim potem lažje interpretiramo rezultate. Te prahove potem ponavadi najprej presejemo, najprej posušimo, potem presejemo, da se znebimo kakšnih takih večjih primesi. Vidite tukaj primer hišnega prahu, pokrov za mašek, no, pa še cel kup drugih večjih delcev, ki nas v bistvu ne zanimajo. Kajti najbolj nas zanimajo najfinejše frakcije, ker se v njih običajno kopičijo, predvsem potencijalno stopeni elementi, in zato so lahko tudi večje tveganje za zdravje ljudi. Potem v teh prahovih analiziramo mineralno sestavo, celotne vsebnosti kemičnih elementov, tudi izotopsko sestavo. Pomemben del naših raziskav je analiza posameznih trdnih delcev v prahu z elektronsko mikroskopijo in tudi nekaterimi drugimi metodami, s katerim potem dobimo lastnosti, morfološke in kemične lastnosti res posameznih delcev, ne celotnega prahu. V zadnjem obdobju pogosto preučujemo tudi biodostopnost, kar pa pomeni, da v laboratoriju posnemamo dogajanje v človeškem telesu in torej preučujemo, kaj se zgodi s temi delci v primeru zaužitja ali vdihovanja v telesu, torej bi se delci raztopili in so torej na razpolago za prehod v človekove organe. Zdaj v nadaljevanju bom predstavil samo nekaj rezultatov nedavne raziskave prahov v Mariboru. Mineralna sestava teh prahov se razlikuje v prevladujočih mineralih in v njihovem izvoru. V cestnem prahu je največ dolomita in kremena, kremen je naravnega izvora, medtem ko dolomit izvira iz zimskega posipanja cest. Potem v podstrešnem prahu je največ sadre, ki je najverjetneje nastala z reakcijo predhodno odloženih karbonatnih delcev in z žveplovim dioksidom, plinom v zračju.
V stanovanjskem prahu pa je v bistvu največ organske snovi, ampak izmed mineralov je pa največ karbonatov in silikatov. Potem še nekaj o elementni sestavi. Zdaj pričakovano, tukaj imamo primerjavo še s tlemi in vse tri prahove. Pričakovano so izrazite razlike v sestavi, elementni sestavi talim vseh treh prahov. V različnih prahovih imajo različni elementi najvišje medijane, ki so našteti tukaj. Naprimer, v stanovanjskem prahu je izrazito najvišja medijana natrija, kar je verjetno povezano z uporabo kuhinske soli, torej tudi sol se odraža v sestavi prahu, uporaba soli. Potem največ elementov pa ima najvišje vsebnosti v podstrešnem prahu, kar je posledica tega dolgotrajnega nemotenega odlaganja in kopičenja delcev s temi elementi. Na teh dveh primerih za krom in svinec vidimo te velike razpone v vrednostih posameznih materialih in razlike. Naprimer, svinec je izrazito najvišji v podstrešnem prahu. Zdaj, če gledamo samo prostorsko porazdelitev, so pogosto najvišje vsebnosti v cestnem in podstrešnem prahu bile ugotovljene na industrijskih območjih, kar pomeni, da so nekako industrija največ prinese njihovim visokim vsebnostim, tako pretekla kot sedanja industrija. Stanovanski prah pa ima malo drugačne lastnosti, ne odraža tako izrazitih prostorskih trendov, saj se vsebnosti zelo razlikujejo med posameznimi stanovanji. Razlike so tudi v recimo dveh stanovanjih znotraj iste zgradbe. Torej zelo vpliva, kot sem rekel, ta dejavnost stanovalcev. Kot sem že omenil, je pomemben del naših raziskav analiza posameznih delcev z elektronsko mikroskopijo, s katerim dobimo morfološke lastnosti in na podlagi kemične sestave in na podlagi tega lahko ugotavljamo, ali so ti delci antropogenega ali naravnega izvora. Tukaj je primer bakrovo-cinkovih delcev, ki smo jih odkrili v bližini Livarne na industrijskem območju Melje. Odkrili smo jih samo na tem območju in v vseh preiskovanih materialih za izjemo stanovanjskega prahu. In te pojavljene teh delcev se opada tudi z najvišjimi vsebnostmi bakra na tem območju, torej predvidevamo, da ti izvirajo iz Livarne. Še en zanimiv delec, ki smo ga pa odkrili v stanovanjskem prahu in prav tako izvira iz antropogenih virov, so pa take sferični delci sestavljeni iz železa, cerija, lantana in kisika. Tudi tukaj se opadajo vrednosti v bistvu pojavljene teh delcev z najvišjimi vsebnostmi cerija in lantana. In ugotovili smo oziroma sklepamo, da ti delci izvirajo iz uporabe vžigalnikov, kajti pojavljale so se te kroglice samo v stanovanjih, kjer stanovalci kadijo, torej ta stanovanja, ki so označena z rdečo. In kajti v vžigalnikih je v bistvu ta krasilni kamen sestavljen iz železovega cerijeva zlitine. Torej, na koncu upam, da sem na kratko uspel predstaviti, da prah ni zgolj nadloga, da nam daje lahko zanimive informacije v našem okolju, geokemičnem okroženju elementov. Tem vsaka vrsta prahu nam da nekoliko drugačno informacijo, zato je pomembno, da jih hkrati preučujemo čim več in tudi druge medije. Več v naših raziskavah, pa tudi o biodostopnosti, o morebitnih negativnih vplivih na zdravje ljudi, pa o naslednji priložnosti. Hvala. Lepo pozdravljeni. Na zemljskem površju če včas poteka cel kup različnih geoloških procesov, ki vplivajo na to, da se naša okolica in naravno okolje ves čas preoblikujeta. No, in eden od takih procesov je tudi tektonska aktivnost in spremljajoči potresi. Tako da danes si bomo pogledali ta del, kako lahko potresi spreminjajo naše okolje. Najprej si pogledamo nekaj izhodišč, se pravi potresno dejavnost sproža aktivna tektonika. Imamo poenostavljeno povedano zunanji del zemlje, ki ga sestavljajo tektonske plošče, te se ves čas premikajo in potem na robovih teh plošč imamo zato nekje stiskanje, nekje razmikanje, nekje pa horizontalno drsenje med bloki. In mi in naša okolica se nahajamo
tako imenovanem sredozemskem pasu te potresne in tektonske aktivnosti, na katero vpliva približevanje dveh velikih tektonskih plošč, afriška in evrazijska plošča, res to skupaj s hitrostjo tam 4 do 6 mm na leto. Nas je pomembna še na manjša mikroplošča, jadranska mikroplošča vmes, ta obroben se upada z Jadranskim morjem in ta se premika proti severu in rotira v smeri obratni urinemu kazalcu. Zaradi tega je naše ozemlje v kompresiji, kar pomeni, da se stiska, se krči v smeri sever-jug s hitrostjo tam 2 do 4 mm na leto. Posledično imamo v Sloveniji cel kup aktivnih prelomov, v katerih se to krčenje vrši. K sreči so ti prelomi počasni in se premikajo tam največ z milimetrom na leto, večina pa precej manj. In kaj je potem potres? To je takrat, ko napetost na prelomih, ki se dlje časa nabira, se hipoma sprosti s premikom po prelomni ploskvi. Ob tem nastanejo potresni valovi in tresni tal, ki ga čutimo kot potres. Poznamo žarišče potresa v globini, kjer se ta potres najprej nastane in potem nad žarišče potresa, ki se nahaja na površju, na tleh, kjer imamo najmočnejše tresni tal v nad žarišču. Ta referenco o velikosti ali moči potresov poznamo dva različna tipa. Prvo so magnitude, recimo uporabljamo navorno magnitudo, ki nam pove količino sproščene energije med potresom. Potem so pa še intenzitete, te so pa merilo za moč tresenja tal na površju in se spreminjajo v oddaljenosti od nadžarišča. To pomeni, da so intenzitete merilo za to, kakšni bojo učinki potresa na grajeno in naravno okolje. Potem poznamo še različne tipe potresa, glede na to, na kakšnih prelomih nastanejo. Geologi po grobem ločimo tri različne tipe prelomov. Prvim rečemo, da so normalne, zato ker se v njih en blok posede in se ozemlje razširi. Drugi so reverzni, ker pri njih prihaja do stiskanja in en blok se dvigne. Tretji so pa zmični in pri teh blokah horizontalno visita ozemlje se po eni smeri širi, v drugi pa krči. In kakšne so posledice potresa v okolju? Spodaj imamo predstavljeno eno tako lestvico intenzitet, ki s pomočjo katere lahko določimo, kakšna bila intenziteta potresa glede na njegove učinke v okolju. Tako imamo naslednje posledice potresov. Primarne posledice so površinski pretrgi in dvigi in spusti ozemlja. Kaj so to površinski pretrgi? Se pravi, imamo v globini pretrg na prelomni ploskvi, kjer se potres generira in potem se ta razpoka širi vse smeri, odvisno od tega, kako močan potres je, tako daleč bo prišla. In če je potres dovolj močan, z magnitudo 6 in več, pride do površja lahko in tam nastane površinski pretrg. Odpre se površje. Tukaj imamo primer od spodaj na sliki površinskega pretrga iz letošnjih februarskih potresov v Turčiji. Potem imamo pa tudi razpoke, ki se lahko pač kjerkoli generirajo zaradi tresenja tal. Na nestabilnih pobočjih lahko imamo plazove in podore. Na Krasu imamo lahko različne greze. Zanimivo je tudi fenomen utekočinjenja tal ali likvefakcije. To pa značilno za znižinske predele. Tam, kjer imamo ob rekah zelo mlade, drobno zrnate sedimente, kot so peski, z vodo nasičeni in potem zaradi tresenja tal ti peski zgubijo ozidacijo, se začnejo obnašati kot tekočina in privrejo ob razpokah na planu in se tam odložijo v obliki takih peščenih vulkanov. Tam, kjer imamo morsko pa jezersko okolje, lahko nastanejo nenavadni valovi in cunami. Potem lahko prihaja do različnih hidroloških sprememb, tako na izvirih kot na površinski ali talni vodi. Lahko se spremeni temperatura, pretok, kalnost ali pa kemična sestava vode.
In potem so še ostali različni vplivi, kot so različni izpusti plinov, potem poškodbe dreves, oblaki prahu v kakšnih zelo sušnih območjih in pa tako imenovane skakajoče skale, to je pa takrat, ko je potres tako močen, da njegov pospešek na površju preseže težnostni pospešek in potem odbije skalo v zrak. Zdaj pa še pogledamo dva primera bolj znanih in odmevnih potresov v naši bližini v zadnjem času. Gre za petrinjski potres na Hrvaškem konec leta 2020 in letošnja potresa v Turčiji februarja. V Petrinji na Hrvaškem se je potres zgodil konec decembra 2020. Pravzaprav je bilo več potresov, ampak najmočnejši je doseglo magnitudo 6,4. Zgodil se je pa na desnosmičnem petrinjskem prelomu, kako to vemo. V prvi vrsti najprej zato, ker smo primerjali satelitske radarske posnetke pred in po potresu in tako dobili to lepo sliko, ki nam kaže, kako sta se bloka premaknila v potresu. In prišlo je do 60 cm, ko sta bloka vsak v svojo stran šla. To je bil vseeno z geološkega vidika zmeren potres, magnituda 6,4. In do površinskega pretrga v smislu kontinuirane razpoke so vzdolž preloma ni prišlo. Je pa bil površinski pretrg prisoten na posameznih lokacijah vzdolž 13 km. In to je šlo za manjše premike na površju velikosti tam 10 do 15 cm, tudi več posameznih primerih. In ti pretrgi so pač bili prek agrikulturnih površin, prek cest in tako naprej. Zelo zanimivo je bil tudi pojav likvefakcije, ker ga pač nismo toliko vajeni. No, ta likvefakcija v času tresenja tal in takoj potem izgleda tako, da so peski pomešani z vodo privreli na površje ob enih razpokah in so tam odložili v takih podolgovatih peščenih vulkanih. Ti so se namizali vzdolž Kolpe in Save v taka lepa polja likvefakcij, ki so zelo pogosto orisale neke zapuščene in zasute rečne meandre. Bilo je tudi velik plazov in podorov. Zanimive pa so bile tudi te ogromne luknje v tleh, ki so se pojavile v enem območju v Mečenčanih, kjer so jih našteli preko 120. Gre za kraške ogreze, ki so sicer popolnoma običajen kraški pojav, le da so se tukaj zgodili v razmeroma kratkem času na velik primerih. To pa zato, ker je spodaj kraška kamnina, prepredena s kraškimi rovi, na vrhu pa zelo tank pokrov sedimentov, ki se je zaradi tresenja tal destabiliziral in ugreznil v površje. V teh primerih je potem recimo talna voda pokukala na plano. Zdaj pa gremo v jugovzhodno Turčijo, na vzhodno-anatolski prelom, kjer je prišlo do aktivacije februarja letos. Gre za dva močna, zelo tragična potresa. Prvi se je zgodil z magnitudo 7,7 na južnem od dveh prelomov, ki sta tukaj označena z visoko potresno aktivnostjo. Ta pa je vodil v aktivacijo še drugega preloma, tako da je še tam prišlo do velikega močnega potresa. Pretrgalo se je na površje okrog 300 km preloma v prvem primeru in potem še okrog 150 km preloma v drugem primeru. To gre za zmičen prelom, za levo zmičen prelom, tako da so bile površinski pretrgi res markantne zadeve na terenu. Prihajalo je tudi do 8 metrov in več zamika in tako se je recimo so danes zamaknjene meje med parcelami in poti prek preloma, pač karkoli je prišlo na poto.
bile so tudi obsežne likvifakcije, tam, kjer so za to izpolnjeni pogoji. Spodaj vidimo satelitsko sliko, ki prikazuje, kako te likvifakcije orišajo zapuščene meandre, kjer so bili drobno zrnati sedimenti, nekonsolidirani mladi nasičeni z vodo. Tukaj imamo pa še karto sproženih plazov, ki so tudi dodatno povzročili posledice in preglavice. Zanimivi so pa bili tudi dokumentiranih kar nekaj primerov poškodovanih in prelomljenih dreves. Pač tam, kjer je površinski pretrh prišel do drevesa, je šel čez drevo in ga zamaknil, imamo tako dva dela drevesa zamaknjena več metrov narazen. Zdaj, za razliko od posledic v življenjih in v grajenem okolju so te posledice na naravno okolje, lahko zelo hitro se jih sanira ali pa se celo zabrišejo po naravni poti. So pa to dragoceni podatki, ki nam omogočajo napredek v razumevanju potresov in potresnih virov in tudi teh spremljajočih pojavov, ki povzročajo dodatno škodo. In zato je potrebno te podatke na terenu po potresu relativno hitro zabeležiti. V ta namen se vzpostavlja evropska inicijativa, ekipe za hitro in učinkovito popotresno kartiranje učinkov na okolje, katere podpornik je tudi geološki zavod. Tako smo recimo tukaj na sliki konec 2020 oziroma v začetku leta 2021 pomagali v ekipi ekspertov za potresno geologijo iz Francije, Italije in Hrvaške pri popisu posledic potresa v Petrini. Kaj pa v Sloveniji? Ja, tudi Slovenija ni imuna na potrese in na močne potrese. Zadnja dva potresa, ki sta povzročila večjo škodo, sta bosoška potresa leta 1998 in 2004 z magnitudami 5,6 in 5,2. To so torej precej bolj šibki potresi od teh v Petrini, recimo. Bosoški potresi so povzročili številne podore v tem hribovitem predelu Slovenije. Potem imamo pa še tri potrese poznane iz zgodovine, ki so presegli magnitudo 6, in sicer 1895 ljubljanski potres, magnituda ocenjena 6,1, potem 1511 idrijski potres, ocenjena magnituda 6,8, to je primerljivo kot zadnji maroški potres. Od leta 1511 do danes je bilo zabeleženih še 16 potresov z magnitudami med 5 in 6, ki so povzročali večjo škodo. Omeniti pa velja še veliki koroški potres ali beljaški potres leta 1348 z ocenjeno magnitudo 6,4, ki pa je tudi povzročal preglavice na slovenskem in je mogoče celo se zgodil na enem od slovenskih prelomov. Od takrat, od vseh teh zgodovinskih potresov ni znanih veliko posledic na okolje, vemo pa recimo, da so se ob 1348 sprožali obsežni podori na Dobroču v sosednji Avstriji in tudi naš podor Veliki vrh pri Podljubelju. No, geologi pa preučujemo potrese tudi precej dlje v geološko zgodovino, tako imenovane paleopotrese. Preučujemo njihove zapise v okolju, na obliki površja, v sedimentih in v kamninah. Tako smo v Kanoblji pri Idriji s pomočjo paleosezmološkega izkopa v prelomno cono pokazali sledi površinskega pretrga iz potresa 1511. In tako potrdili, da se je ta potres zgodil na idrijskem prelomu. Prav tako v Kanoblji smo našli pa tudi dokaze za starejši potres pred 2500 leti. Gre se prav za potrese z magnitudami 6 in več, ki so sposobni generirati površinske pretrge. Potem imamo pa še na Vodicah sledi preteklih potresov, ki so ohranjene v dveh prelomnih stopnjah, ki sta posledice večjih premikov ob reverznem vodiškem prelomu, v zadnjih 130 tisoč letih. Tako smo na eno od teh vej izkopali paleosezmološki jarek, kjer smo našli dokaze za več preteklih površinskih pretrgov s premiki do 130 cm. In zadnji rekonstruiran proces potres v tem jarku
se je zgodil pred približno 9000 leti. V Modrecah pri mostu na Soči smo našli več površinskih pretrgov v predzadnji ledeni dobi, to je 160 tisoč let nazaj, v coni Idrijskega preloma. Imamo pa tudi dokaze za paleolikvifakcijo v približno 800 tisoč let starih rečnih sedimentih v Artičah v Krškem bazenu. Poleg teh posameznih primerov pretrgov imamo pa še tudi več primerov seštevka premikov v prelomih, tako kot sem prej pokazala za Vodiško prelomno stopnjo, tudi na naših največjih zmičnih prelomih v Savskem, Idrijskem, Raškem in Predjamskem prelomu. Vsi ti izsledki, vse te posledice paleopotresov so pomembne zato, da lahko bolje razumemo, kako aktivni so naši prelomi, kakšna je njihova potresna aktivnost. Te podatke vgrajujemo v bazo aktivnih prelomov Slovenije in nadalje s tem lahko postavimo model potresnih virov. Ta pa je osnova za moderne ocene potresne nevarnosti. Tako smo skupaj z ARSO-m v 2021 pripravili novo karto potresne nevarnosti Slovenije, ki je v lanskem letu postala zakonska podlaga za potresno odporno gradnjo in tako pripomoremo k boljši pripravljenosti na prihodnje potrese. Za zaključek, potresi so pač neizogibna naravna nesreča, lahko se pa na nje ustrezno pripravimo, zato to je naša naloga, naš raziskovalcev, preteklih potresov in aktivnih prelomov. Hvala. Najlepša hvala, Rok, za podajo besede. Po treh čudovitih predstavitvah o raziskavah bo moja predstavitev precej bolj upravljalska in politična, no, do neke mere, ampak hkrati tudi precej pomembna. Predpovedal bom nekaj o kritičnih mineralnih surovinah in za uvod mi najprej malo terminologije razjasnil, ne, da si zdaj zapomnimo, kaj so naravni viri, kaj je surovina, pa kaj je mineralna surovina. Ne. Viri so vse naravne dobrine, to se pravi sonce, voda, tla, gozdovi, to so viri v neokrnjeni obliki. Surovina je neobdelana in neprečiščena snov, recimo v primeru, če je vir gost, je pol surovina hlodovina in potem končni izdelek je rezan les. Ne. Potem pa imamo mineralne surovine, so pa vse, da sem dal v oklepaj ni čist prav, no, ne biotske. Tukaj hočem povedati, da recimo les ne spada, hkrati pa nafta, pa plin pa spadata pod mineralne surovine, čeprav sta organskega nastanka. Naravne surovine, ki se pač nahajajo v trdnem tekočem plinastem stanju v naravnih ležiščih, jedoviščih, recimo rude. Pol pa kaj pa so kritične mineralne surovine oziroma kritične surovine? Prvič se moramo zavedati, da imajo naravne mineralne surovine zelo neenakomerno prostorsko in količinsko razporeditev. Ne najdemo jih kar povsod in ne najdemo povsod vseh. In posledično so različno razpoložljive. Ena ozemlja imajo boljšo dostopnost, druga praktično nimajo. Ne. Tudi njihov pomen gospodarski in življenjski za našo družbo je zelo različen. Zdaj bi vas vprašal, naj dvignete roko vsi tisti, ki ste igrali igro naseljenci otoka Katan. Ok, trije, štirje ste, pa bi vas vprašal, pač v bistvu kritične mineralne surovine, pač ta igra posebla to, ne? Nina, kaj rabimo pri naseljencih otoka Katan, kaj zbiramo? Kamen. Kamen, ne, surovine, pač tam imamo hrano, gost, ne, les, kamen, ne, in bolj kot je družba na tej igri, bolj ko je napredna, bolj ko mesta, gradimo več kamna rabimo, ne, več mineralnih surovin. In kaj je še tako, če nečesa nimamo, tega ne moramo dobiti, moramo vzpostaviti, Andrej? Trgovske poti. Trgovske poti, trgovino, ne, pač menjavanje. Ne, in potlej na koncu gotovimo, da so ene surovine za nas kritične. Enega imamo v izobilju, nečesa pa nimamo. Ne. Zdaj, kaj pa so kriteriji za izbor kritičnih mineralnih surovin? Prve dva v bistvu povsebljata vse ali ne je. Najprej pomen za gospodarstvo in razvoj, ki hkrati tudi njihova nadomestljivost oziroma nenadomestljivost in pa stopnja odvisnosti od uvoza.
potlej sekundarno je pa pol tudi monopol nad proizvodnjo in predelavo, ne, to se pravi, če je nekje geografska zgoščenost, politična stabilnost oziroma nestabilnost dobavitev ali pa proizvajalk, razmere, v katerih se surovine pridobivajo, ne, tukaj gre za predvsem za izogibanje neetičnih praks pa krvavih mineralov in pa stopnja reciklaže, ki je mogoča za posamezno surovino. Zdaj, za vse vedoželjne, tukaj so pač te poročila raznih evropskih inštitucij, iz katerih sem počrpil večina teh podatkov in so osnova za politiko Evropske unije. To se pravi kritične mineralne surovine v Evropski uniji. V letu 2008 je Evropska komisija podala iniciativo za surovine. Zdaj, tukaj bom jaz malo rekel surovine, malo mineralne surovine, boste videli, da tukaj potem so tudi noter razni les pa neki biogeni, tako da v bistvu bi mogel govoriti o surovinah, ampak jaz se bom fokusiral na minerale, zato uporabljam mineralne surovine. V letu 2011 je bil vzpostavljen prvi seznam kritičnih mineralnih surovin, na njem je bilo 14 surovin. To je nekako se upadal z, jaz bom rekel, temu kitajsko krizo, ko je Kitajska zaprla trg z redkimi zemljami. Jih ni dovolila izvažati in takrat so šle cene v nebo in se je v bistvu to zavedanje, kako smo odvisni od uvoza, zelo povečan. Seznam se obnavlja na 3 leta, tako da smo letu dobili že 5. seznam, na katerem je, to se pravi, na katerem je, mislim, da 34 surovin. Število analiziranih surovin se z vsakim seznamom povečuje, 41 v letu 2011, v letošnjem letu 87, to tudi zato treba to razumeti, da nismo vsako leto bolj odvisni od česa, ampak v bistvu se širi pregled nad tem, od česa vse smo odvisni. To se pravi, seznam ni stalen, se glede na trgovino, na proizvodno spreminja. Evropska unija ni edina, ki vodi te sezname, so tudi ZDA, Kanada, Japonska. Približno so enaki, povsod se pa seveda razlikujejo v detaljih. Pa rad bi tudi upozoril, da določanje kritičnih mineralnih surovin deluje s 3-letnim zamikom. To se pravi, letošnji seznam kritičnih mineralnih surovin v bistvu odraža stanje do leta 2020. Tukaj noter ni vključena ne korona, ne ukrajinska kriza. To se pravi, bo to, s čimer se danes, bo šele čez 3 leta bo seznam upošteval trgovinski, v bistvu ta trgovinski pa proizvodni padec, ki se je med korono zgodil. To je matrika gospodarske pomembnosti, odvisnosti uvoza, pa gospodarske pomembnosti, kritične mineralne surovine, so vse te, ki so rdeče, to se pravi supply risk, stopnja uvoza 1 faktor, pa tukaj je ekonomska pomembnost 2,8. Te so kritične, potlej, pa zaradi gospodarske pomembnosti so kot strateške zraven uvrščen še nikelj pa baker, ker se pri proizvodnji baterij pa pri proizvodnji električnih produktov na veliko uporabljata in sta strateška. To se pravi, seznam kritičnih mineralnih surovin v letu 2023-2034 je uvrščeno, pa zato, da si jih bomo zapomnili, jih bom na hitro prebral, boksit in aluminij, antimon, arzen, barit, berili, bizmut, potem je borati in bor, recimo v baterijah zelo pomemben, kobalt baterije, koksni premog, to je zelo visoko kvaliteten premog, glinenci, fluorid, gali, germani, hafni, heli, težke redke zemlje, liti, lahke redke zemlje, magnezij, mangan, naravni grafit tudi za baterije, niobi, potem je so skupina platine, fosfatne kamnine, fosfor, skandi, potem je silici, stronci, tantal, titan v metalni obliki, ne v pigmentni obliki, recimo pač Cinkarna Celje proizvaja titanov dioksid, ta ni kritičen, ampak titan kot kovina, potem je vanadi in pa tangsten je wolfram. Pa seveda bakar in nikel kot strateški zraven. Tukaj so še takole, glede na prejšnji seznam sta izpadla indi pa naravna guma. Zdaj tukaj vidimo, naravna guma ni mineralna surovina, je samo surovina.
Zdaj, kako je dobava kritičnih mineralnih surovin, ta zemljevid predstavlja svetovno, iz kod se do te naštete surovine dobavljajo in zdaj vidimo, da svetovno gledamo, Kitajska dominira na celi črti. Ne? Tudi Avstralija, nekaj Južna Afrika, Brazilija. Rusija, zdaj, če pa pogledamo, odkot pa Evropa kupuje, je pa tudi z Kitajske, ampak v precej manjši meri in je mal bolj dispergiran, no, tako da tudi nekaj sami v določenem deležu proizvajamo, tako da treba gledati zdaj trgovino svetovno ali pa trgovino evropsko, so podatki različni. Kaj je Evropa sama pridobiva in prideluje, to sta tudi dva različna termina, ne, pač predelava določenih surovin prevladuje v Evropi, pač to se pravi, da uvažamo originalne surovine in jih mi predelamo, nekje pa tudi lastne proizvodne, predvsem bi izpostavil Finsko, ki za nikelj pa ali moram to jeti nazaj? Ne. Okay. V glavnem Finska ima zelo veliko rudarjenja za nikelj pa za to, za kobalt, tudi svetovno gledano, pa tudi Švedska pa Norveška, ki tukaj ni vključena. Pa še, da predstavim evropske sektorje, ki zahtevajo največ evropskih, največ kritičnih mineralnih surovin, so obnovljivi viri energije, električna mobilnost, industrija, informacijska in komunikacijska tehnologija, vesolje in obramba. Zakaj gre za pomembne gospodarske sektorje z veliko dodano vrednostjo? Zeleni prehod, podnebni ukrepi, e-mobilnost in pa strateške sektorje, ki pa vesolje in obramba. Ne. Potle 15 tehnologij, ki jih navedeni sektori uporabljajo, baterije, predvsem litijonske, gorivne celice, vodikove, s tem, da tukaj to za enkrat zame ni zelena tehnologija, kdo ve, iz česa vodik pridobivamo, 95% vodika pridobivamo iz zemeljskega plina, to se pravi, dokler ne bomo sposobni ekonomično pridobivati vodika iz zraka ali pa neke eko surovine, pač to ni, ne, pač elektroliza, fotovoltaika, motori električni, turbine, toplotne črpalke, to so tele jeklarne, data, transmission network, so pač te podatkovne mreže, 3D printanje, smartfoni, pač to so pravi telefoni, računalništvo, shranjevanje podatkov, robotika, droni in pa vesolje. Zdaj tukaj se ne bi dolg zadržval, tukaj samo vidimo, kjere tehnologije porabijo, kjere surovine. Vidimo, da recimo silicij je potreben povsod praktično, aluminij, baker, pač to se prav gre včasih za zelo osnovne stvari, ki jih mogoče niti ni tako težko dobiti, ampak so pa zelo, zelo pomembne. To so osnovni tokovi mineralnih surovin od pridobivanja v tehnologije in popolj v te sektorje. Največji porabnik ampak kritičnih mineralnih surovin je zelena mobilnost. Politični pomen kritičnih mineralnih surovin je tako velik, da je letos Evropska unija sprejela določila uredbo o kritičnih mineralnih surovinah, ki je v sprejemanju z ambicioznimi cilji, zelo ambicioznimi, če mene vprašate, to se pravi, da bi sami narudarali 10% kritičnih mineralnih, predelali 50%, sami reciklirali 20%, pa da se ne bi več kot 65% pri posameznih surovini naslonili na eno tretjo državo. Še vedno se bojo delali seznami na 3 leta, nacionalni raziskovalni programi so predvideni za vse članice, praktično za vse članice Evropske unije. Strateško pomembni projekti bojo mogli biti definirani in pa partnerstva z enako mislečimi državami se bojo vzpostavlja. Zdaj pa še, kje v Evropi pa so nacelišča kritičnih mineralnih surovin, to lahko si zelo pogledate, sami so interaktivna databaza HDI na tem naslovu, jaz bom sam neki screenshotov, to se pravi, če vseh 34 mineralnih surovin pojave, damo na eno karto, dobimo to karto za Evropo. Vidimo, da je pač skandinavski ščit, ima zelo velik Iberski polotok, centralna Francija,
Balkan, pa bo Bohemski masiv, deloma tudi Karpati, pa Ukrajina. To se pravi, ne si mislim, da je vojna v Ukrajini samo politična, nikoli ni. To je, sem dal za intermezzo geološka karta Evrope. Če zdaj to geološko karto Evrope križamo za primer litija, z pojavi in nahajališči litija, ki so navedeni tukaj, dobimo, lahko zračunamo karto perspektivnosti za odkritje litijevih mineralizacij. Bolj, ko je topla barva, večja je verjetnost, to so prav rdeče cone, nakazujejo, kje so najverjetneje še neodkriti pojavi litija. V Avstriji je precej litijevih nahajališč, tako da zato in Slovenija. To je tudi iz GDI-ja. V Sloveniji imamo deleč največ pojavov in nahajališč boksita, to se pravi aluminijeve rude, to so vsi te roza kvadratki. Potem so zelo perspektivni, zelo pogosti kritični mineralni surovini sta še barit, sitarjevec litija, pa tukaj le pleše in antimon, okolica Trojan, Posavske gube, pa tukaj okolica Velenja. Potem je tudi z letos, ko je mangan prišel na listo, imamo kar nekaj manganovih pojavov, imamo nekaj grafita, imamo recimo polimetalna nahajališča svinca in cinka, ki vsebujejo nekatera gali, druga germani, in pa še nekaj ostalih pojavov. Zaključki, to se pravi, kaj bi rad, da veste, mineralne surovine so in bodo temelj naše družbe, tako kot jo živimo. In recikliranje ne bo nikoli nadomestilo izkoriščanja primarnih virov. Predvsem to recimo zdaj ta zelena tehnologija se je šele začela uveljavljati. Litij-ionske baterije pa vse to sploh ne bojo na voljo za recikliranje do leta 2040. To se pravi, tudi če bi hotel vse, kar rabimo pridobiti za recikliranje do 2040, pozabimo. Zato, ker je tukaj velika potreba. Zato je tukaj večji pomen ločenega zbiranja odpadkov in njihovega recikliranja, ker če vse vržemo na kup in pošljamo v topilnico, se bo zgubil. Marsikjer te elementi, ki jih uporabljamo, so v sledovih in jih moramo rafinirati. Velik pomen ima tudi predelave rudarskih odpadkov v prihodnosti. Izjemnega pomena je naša odgovorna in trajnostna raba proizvodov. Pred parimi mesti sem poslušal predavanje Janeza Potočnika, ki je zelo lepo povedal, mi ne rabimo avtomobilov, ampak rabimo mobilnost. To se pravi, da ne bi mi bili lastniki avtomobilov, ampak bi jih mi samo porabljali. Tudi mi ne rabimo hladilnika, ampak rabimo hladno hrano. Da če bi bili recimo, če bi bile firme lastniki proizvodov, bi tudi skrbele, da bi proizvodi dlje trajali. To je tako. Ekonomika je izjemno pomembna. Mi marsikaj imamo, pa marsikaj je na voljo za recikliranje, pa se ne splača. Zato, ker je cena na Kitajskem tok nižja ali pa ekološki standardi tok nižja. Pa Evropa ima velik potencial za izkoriščanje mineralnih surovin in bo treba se veliko tudi dela že na podmorskih nahajališčih, pa na globokih nahajališčih. In pa velik poudarek bo treba posvetiti tudi družbeni sprejemljivosti rudarjenja. To se pravi, se morate vprašati, da bi v svojem kraju imeli rudnik. Telefone bi vsi uporabljali, rudnik pa ne vem, če bi vsi imeli. Tako da tukaj bi sklepno misel bi dal, da v bistvu zelene tehnologije in obnovljivi viri energije in zeleni prehod ne bodo zmanjšali naše odvisnosti od mineralnih surovin, samo fokus se bo premestil na druge stvari, ki so pa velikrat, to se pravi, na redke zemlje, na te kritične mineralne surovine, ki bo pa še vedno treba rudariti. To se pravi, še vedno samo fokus bomo prenesli na druge, ne bomo več od nafte odvisni, ampak od mineralnih surovin. Tako da, toliko za premislek. Hvala za pozornost.